Vsi vemo, da je jeklo v najboljših stvareh na svetu, tudi v športu in športni infrastrukturi. In v resnici je bila ta povezava za nas, ne, praznovanje častitljive obletnice, bakla, ne, da bi jo izdelali iz jekla, tako zelo naravna. No. Vesel sem, da je rojena na Koroškem. Še posebej zaradi tega, ker je železarstvo kot takšno dejansko simbol ne samo jekla, ampak tistega, kar spada zraven, temu pa pravimo volja. Tukaj se demonstrira jeklena volja, olimpijskega duha. Korošci bi temu rekli trma, tukaj živimo trmasti ljudje in so to je, bi rekel, kvaliteta človeka, ki je potrebna tudi v športu. Naša naloga skupna, da to predajamo sporočilo te bakle in jeklene volje vsem ljudem. Najdite jo v sebi, vsak jo nosi in naj vam pomaga takrat, ko bo najtežji moment v vašem življenju. Spomnite se, tudi športniki, gremo čez to in smo mogoče v tej fazi vaši učitelji. Biti ambasador slovenske bakle je pa še neka nadgradnja vsega, kar se mi je že zgodilo, širiti ta pozitivni duh, ga ponesti po širni Sloveniji in da res zagori ta plamen v vsaki slovenski hiši.